lažje tečemo. Skačemo, letimo, treniramo, tekmujemo, zmagujemo in vas tem razveseljujemo. Moja voda. Brez mehurčkov. Radenska Naturel. Radenska In prinaša novo osvežitev z okusom limeta Kivano. Eleganten porcelan Kala in jedilni pribor Mepra za sijaj vaše mize. Lepo in praktično, saj je pokrov lahko tudi podstavek ali pladen. Samo v Mercatorju ob zbranih nalepkah 60% in več prihranka. Mercator, moj najboljši sosed? Rdeč obran, poln okus in dišeč, zmeraj svež. Slovenski paradižnik Lušt. Lep pozdrav, spoštovani in spoštovane, v oddaji Sreda v sredo. Kaj naj rečem, da je danes 25. maj, za nekoga, pa celo žal se mi zdi, da za prenekaterega, je to dan, ko bodo kako solzo spustili, ne? Na Sabotino nad Novo Gorico pa se še vedno sveti in bije v oči daleč v Italijo napis Tito. In zanimivo, obnovili so letos prav na dan, ko smo mi slavili Dan Evrope, torej 9. maja, ko je pač bil trenutek pred tolikimi, se pravi 71 leti, ko je kapitulirala nacistična Nemčija in torej se pač ta dan s časom potem preoblikoval kot Dan Evrope. No, ta dan, ko so tam na Sabotinu tisti belili napis Tito, ne, je bila moja sogovornica, evropska poslanka pri Evropski ljudski stranki Patricija Šulin v Düsseldorfu, kjer je spregovorila o pomenu, zgodovinskem pomenu Dneva Evrope, pa našim rojakom, ki živijo in delajo v Nemčiji. Spoštovana gospa Patricija, kako to dojeti, da po eni strani govorimo o vrednotah Evrope, ki so nastale na pogorišču nekdanje Evrope, po drugi strani pa še vedno nekateri z izjemno nostalgijo stavijo na ikonografijo našega propadlega režima. Najprej lep dober dan, hvala lepa za povabilo v vašo oddajo. Prav imate, bila sem v Düsseldorfu na povabilo Slovenskega kulturnega in športnega društva Krefeld, ki že 14. leto zapored v Düsseldorfu ob dnevu Evrope tam predstavlja Slovenijo. Letos so vseh 8 slovenskih evropskih poslancev zaprosili, če bi lahko bili častni pokrovitelji tega dogodka, seveda za slovenski del, in k častnemu pokroviteljstvu smo vsi pristopili. Mene pa so tudi za voljo tega, ker sem članica v odboru za transport in turizem, ker je bila tematika tudi okrog kolesarskih poti v Sloveniji, ki smo jih tam predstavljali, da v Düsseldorfu v mestni hiši spregovorim. Srečala sem se tudi z tamkajšnjim županom mesta Düsseldorf, z našimi zdomci, z našimi rojaki. Dogodek je bil nadvse prisrčen, tam se je predstavljalo kar veliko evropskih držav, seveda z državljani države, ki prebivajo v Nemčiji oziroma v tej regiji, v katero je vključeno seveda mesto Düsseldorf. Če se navežem na Dan Evrope, torej 9. maj, je ta dan zelo pomemben, seveda tudi za Slovenijo. Takratni francoski minister Robert Schuman je 9. maja 1950 predstavil tako imenovano Schumanovo deklaracijo, ki je pravzaprav govorila o povezovanju evropskih držav, tako politično kot tudi gospodarsko, do česar je seveda tudi prišlo.
Robert Schuman je razvil tezo, da vkolikor se bodo evropske države med seboj politično in gospodarsko povezovale, je mir zagotovljen in kot vidimo je k sreči imel prav, torej po koncu druge svetovne vojne, ko se je začela Evropa združevati in je sedaj predstavlja to združeno Evropo 28 držav članic, med njimi tudi Slovenija od leta 2004, vidimo, da je Robert Schuman pravzaprav zagotovil nekako začetek miru, ki še zmeraj traja. Tudi zame osebno, če lahko še dodam, je največja pridobitev Slovenije kot članice Evropske unije prav ta mir, ki ga je z priključitvijo k Evropski uniji tudi Slovenija svojim delom zagotovila. Seveda gre za tudi finančne in gospodarske ugodnosti, vendar, če nimaš miru, potem ti tudi vse drugo ne pomeni kaj veliko. Schuman je začel z preprosto s premogom in jeklom, ne? Ja. Končalo se je, oziroma ne končalo, smo zdaj v fazi, ko je v Evropski uniji 28 članic, ko je za vse zagotovljen nemoten pretok blaga, delovne sile in vsega ostalega, kar pač sodi v nek enotni evropski prostor. Na vrata tega evropskega prostora trka kar nekaj držav, ki bi si želele v to združeno Evropo. Hkrati pa so pred vrati tudi nekatere, kako bi rekel, bojazni pa strahovi, da lahko pride v tej evropski družini do globljih razpok, naprimer, ne vem, Angleži, Britanci, pred njimi je zdaj referendum o izstopu oziroma o obstanku Evropske unije, pa tudi v Avstriji, kar je seveda zdaj pa posledica verjetno tega migrantskega procesa, se lahko zgodi, da bodo na osnovi zmage bom rekel, desnega nacionalista na predsedniških volitvah, Avstrijci se tudi vprašali o obstoju v Evropski uniji. Ja, tako je, kar nekaj držav čaka na vstop v Evropsko unijo, seveda morajo zagotoviti, zadostiti, urediti vse zadeve, ki jih Evropska unija za vstop torej zahteva. 23. junija bo v Veliki Britaniji potekal referendum ali ostati ali oditi iz Evropske unije. Jaz upam tukaj le na zmago razuma, torej ostati v Evropski uniji, kajti sicer po kazalnikih, ki so jih izmerili, izračunali, izstop Veliko Britanije iz Evropske unije pomeni tudi za samo Veliko Britanijo kar veliko gospodarske škode, kot tudi skoraj zagotovo zlom londonske borze. Seveda potegne to usporedno tudi nekatere paralele na ostale države članice, ki sodelujejo z Veliko Britanijo v gospodarskem in seveda tudi političnem smislu. Ja, vkolikor pa se zgodi izstop Velike Britanije iz Evropske unije, potem lahko to pomeni domino efekt, to pa zagotovo prinaša tudi konec Evropske unije. Če se še navežem na vaše prejšnje vprašanje okrog Sabotina, kajti prihajam iz Nove Gorice in iz mojega stanovanja je, imam pogled pravzaprav na Sabotin, seveda v ozadju tudi na Sveto Goro, ampak iz hriba Sabotin, ki je poimenovan tudi hrib miru, bije že leta in leta ta napis Tito, ki ga določena skupina, ki pripada nekako temu levemu polu, zagotovo pa so to jugo nostalgiki, ta napis obnovijo vsako leto znova in znova, včasih tudi nekajkrat letno, odvisno od situacije, tudi ki se dogaja na političnem parketu v državi. Žal se s tem ne nazadnje okrnja tudi naravo, vnaša tudi nekatere, bom rekla, tako barvila, kot tudi najlonske trakove, kajti eno leto so ta napis obnovili kar tako, da so z najlonom prepletli, so najlon prepletli v črke in so tam ta najlon pustili in ga je veter raznesel potem po okolici.
V mestnem svetu, na mestni občini Nova Gorica, smo večkrat dali pobudo, da bi se te zadeve pravzaprav sankcionirale že iz tega naravovarstvenega vidika. Ampak ker je oblast Novi Gorici rdeča, je nemogoče. Ja, zgovarjali so se zmeraj, ne, da zato nekako tudi v enem delu ni predpisal, ne, ker se je ta napis dogajal tudi v dobršnem delu, tudi na delu privat teritorija na Sabotinu. Ne. Poleg tega se tudi na cestišču, ki vodi iz Nove Gorice v Brda ali pa na Trnovsko-Banjško planoto, se na cestišču, ki je sicer v državni lasti, se vijejo ti napisi Tito in jih tudi obnavljajo, kot tudi po skalovju ob tej cesti. In prav tako seveda se krivca za to vrstno početje ne išče. Direkcija za ceste bi te napise morala odstraniti, vendar jih ne, kljub pozivu tudi mestnih svetnikov iz vrst Slovenske demokratske stranke na mestni občini Nova Gorica, da bi le ta pozvala pristojne državne službe, se to ni zgodilo. Ja, imamo še zmeraj to prisotnost jugo nostalgije. Takole bom povedala, seveda ne moremo si zatiskati stvari, da v naši državi gospodarsko poteka vse tako, kot bi lahko potekalo. Srečujemo se še zmeraj z veliko korupcije in ostalih zadev, ki zagotovo ne pritičajo tako mladi državi, vendar vedeti moramo, da je ta država naša domovina. In za voljo tega sem zgrožena, da s tem, ko obujaš diktatorja, ki je poveljeval v takratni združeni državi Jugoslaviji, ne pa naši domovini, s tem pravzaprav razvrednotiš lastno državo in s tem tudi sebe kot Slovenca. Namreč nekaj, ne? V Evropskem parlamentu v Strasburu je bila ob dnevu Evrope seveda tudi razstava in zanimivo, v Evropskem parlamentu so bili tudi naši poslanci sposobni pritisniti za, ko se je govorilo o evropski resoluciji o totalitarizmih, ko pa so ta isti, vsaj strankarski kolegi, imeli pred sabo v slovenskem parlamentu to resolucijo, pa so jo odločno zavrnili. Tako da se mi zdi, da mi navkljub temu, da bomo zdaj stari 25 let, kar se Slovenije tiče, se mi zdi, da še nismo zreli. Ja, pravzaprav so to resolucijo v domačem parlamentu zavrnili kar dvakrat. Ne? Dvakrat, ja. Ja, Slovenska demokratska stranka bila pobudnica, ne, da se sprejme to resolucijo, vendar, ja, tako kot ste povedali, ta levi del, torej, lahko rečem tudi jugonostalgičen del, če želite, a ne, kaj ti druge razlage pri tem ni, ne, je to resolucijo zavrnil. Zagotovo nam to ni v ponos tudi pred evropskimi kolegi v Evropskem parlamentu, kajti o tem se pogovarjamo in marsikatere situacije v naši državi ne razumejo oziroma težko razumejo, da se dogaja, kar se dogaja, predvsem tudi na tem pravosodnem območju. Zdi se mi namreč, ne, da oblast naklepno zamegljuje zgodovinski spomin na dogodke, ki so povezani z slovensko osamosvojitvijo, če hočete, od Majniške deklaracije pa do konec konca Roške in tako dalje, vse do tiste desetdnevne osamosvojitvene vojne. Zato pa toliko intenzivneje osvežuje, ažurira pa zgodovinski spomin na dogodke iz NOB-ja. Ja, najprej bi bilo potrebno začeti pri šolstvu oziroma najprej bi morali doma starši to otroko seveda praviloma razložiti, zakaj se je šlo v tem prvem delu in kako je potem do osamosvojitve prišlo in kdo so ključni akterji osamosvojitve. Šolstvo pa seveda na tem področju tudi šepa, kot vemo, kajti zelo malo je tega v šolskih učbenikih o osamosvojitvi. Mislim, da tamle v osnovni šoli do 7. razreda skoraj da nič. Tudi v potem gimnazijskih in srednješolskih programih ostalih
srednjih šol je tega bore malo oziroma zadevo obravnavajo šele proti koncu šolskega leta, ko so dijaki pravzaprav že tudi sicer nekje z mislimi na počitnicah oziroma verjetno proti koncu šolskega leta tudi utrujeni in ne več tako dobro spremljajo to vrste tematike, ki jo tudi glede na šolske ure zelo malo. Pred nami je torej dan državnosti 25. junija, ki bo pomenil tudi 25. obletnico osamosvojitve. Zelo lep dogodek, to se pravi srebrni dogodek naše države. In vidimo vse to, kar ste tudi sami omenili, vendar polagam vsakemu od nas na srce, da smo tudi mi sami tisti promotorji in ambasadorji, ki smo dolžni te dogodke pravilno osvetliti in jih tudi predstaviti v javnosti, seveda, kolikor ima vsak od nas posameznik to možnost. Ker imamo občutek namreč, da bomo nekateri ta 25. junij, dan državnosti, proslavili iskreno, ker smo tudi v vso zgodbo, ki se je dogajala, tudi verjeli, nekateri pa morda z figo ali pa s palcem v žepu, ne vem, kako bi temu rekel. Ja, že če pogledamo razobešanje slovenskih zastav po domovih, vidimo, da je to še zmeraj žal zelo skromno. Ne samo ob dnevu državnosti, tudi ob dnevu slovenske zastave, konec koncev pred mesecem dni in pol. Jaz sem prav gledal, kje bi videl na zasebnih hišah zastave, pa žal nisem videl. Ne? Ja, ravno o tem govorim, da se celotna zadeva začne doma. Vemo, kaj simboli pomenijo in prav bi bilo, da ob tem srebrnem jubileju države slovenske zastave plapolajo na vsakem slovenskem domu. Tako da tudi pozivam gledalce, da čez mesec dni svojo slovensko zastavo razobesijo ob svojem domu. To je nekaj najmanj, kar lahko človek napravi. Tako. In seveda tudi konec koncev, da se udeležijo dogodkov, kjer se bomo spomnili tudi na žrtve te vojne. Ja, tako je. Vojna v Sloveniji sicer je trajala kratek čas, vendar vsaka žrtev, ki je bila za to našo domovino, za našo državo, se jih globoko priklanjam in seveda tudi njihovim družinam izrekam tudi po tako dolgem času sožalje in sočutje, vendar brez žrtev v vojni preprosto ne gre. Mimo grede, včeraj 24. maja je bilo točno 25 let, kar je v Mariboru padla prva civilna žrtev, Jožef Ševčik, pod kolesi tanka Jugoslovanske armade. Se pravi, tudi ljudje, civilno prebivalstvo je že takrat, še preden se je sama osamosvojitev dogajala, z vsem srcem stopilo v bran tej mlade države. Ja, tako je. Tudi na našem goriškem koncu, denimo v Rožni dolini, v Vrhpolju in še kje, so ljudje pravzaprav z golimi rokami poskušali pomagati, da bi ubranili to našo državo. In ta naša država, pravzaprav, njena prihodnost, ne, je njena prihodnost verjetno tudi pod modro zastavo z 28 zvezdicami. Namreč zdaj, ko smo se maja leto spomnili obletnice vstopa Slovenije v Evropsko unijo, pravzaprav kakih večjih dogodkov, ki bi opozarjali slovensko ljudstvo na to, da smo res del te Evrope, ni bilo? Ja, pravzaprav se pojavlja tudi še zmeraj kar velik del evroskepticizma. Tudi med našim prebivalstvom, to ne nazadnje se vidi tudi na vsakršnih evropskih volitvah. Res, da smo šele mlada država članica kot pristopnica, torej šele 12 let, ne od leta 2004. Bi pa omenila to, da poskušamo tudi evropski poslanci vsak po svojih močeh to med prebivalstvom, torej tudi nekako prebivalstvo ozaveščati o tem, da smo članica Evropske unije in kaj to prinaša. Mislim, da to naši državljani premalo vedo. Če samo na hitro omenim številke, o miru sem že govorila, ki je ena izmed temeljnih vrednot Evropske unije in tako zame osebno, kot upam, da tudi za vsakogar od poslušalcev pomeni največ
v zvezi s članstvom Slovenije Evropske unije. Če pogledamo tudi gospodarski del, Slovenija vsako leto približno vplača v evropski proračun 330 milijonov evrov, letno pa iz evropskega proračuna tako in drugače dobi Slovenija 1 150 000 evrov. Ne? Mi smo še torej velik neto prejemnik, ampak tako. Če smo sposobni to porabiti, to je pa drugo vprašanje. Zdajle v prejšnji finančni perspektivi je bilo kar nekaj zagat z črpanjem evropskih sredstev, to se pravi, prejeli smo jih nekako 4 200 000 evrov, finančna perspektiva je trajala od 2007 do 2013 in k sreči nam je potem Evropska unija to obdobje podaljšala, to obdobje črpanja do leta 2015. Za voljo druge Janševe vlade se je to črpanje pospešilo, kajti ob nastopu vlade se je ugotovilo, da projekti ležijo dejansko v predalih resornih ministrstev. Evropskega denarja pa ne dobiš, če ne izpolniš vseh pogojev, ki jih seveda potem za to določi evropski proračun. Ti projekti so se takrat pospešili, k sreči so bile tudi občine kar uspešne pri tem črpanju evropskega denarja, tako da po nekaterih številkah, vedeti pa je treba, da do leta 2017 se še lahko predloži vso dokumentacijo okrog teh projektov, za voljo katere se potem ta denar dobi. Kaže, da bomo skoraj da v tej prejšnji finančni perspektivi počrpali k sreči vsa ta sredstva. Naslednja finančna perspektiva predvideva, predvideva nekaj manj sredstev. Mislim, da tam nekje 3 700 000 evrov in jaz upam, da se bo resneje pristopilo k temu črpanju, kot se je prej. Ta vlada, Mira Cerarja, ima ministrico brez listnice za to področje, ampak zdaj, če me vprašate, kako se piše, oziroma, če vprašate poprečnega Slovenca prvič, ali imamo vladni resor za to področje in kako se piše minister, ne bo vedel. Ja, ta vlada je tudi sicer, kako naj rečem, nekako... Zgubljena vesolju. Ja, ali pa če želite... Pravzaprav brez energije, bom rekla, po primorsko, kar smo tudi vi na drugi strani kot Štajerci navajeni. Vajeni, da, pa tudi seveda po drugih delih države, da če želiš nekaj doseči, je potrebno vložiti neko energijo, neko vizijo. In ta vlada nima nič od tega. Tako da se ne čudim, da ne poznajo vseh ministrov, kaj šele, da bi poznali vse poslance, največje koalicijske stranke, torej poslance SMC-ja. Se to je tisto, ne? Že tako ali tako zaradi medijev je pravzaprav precej gost filter, kar se tiče informacij o delovanju, vsebini delovanja slovenskega parlamenta. Še bolj gost filter je pa, kar se tiče pa delovanja Evropskega parlamenta oziroma vsebina tistega, kar počenjate evropski poslanci v Štrasburu oziroma v Bruslu. Morda štirje še se kaj pojavijo v medijih, ne vem, od kolegice Fajonove pa do Vajgla, medtem ko pa vi trije z Milanom in ste pa bolj redko na televiziji. Ja, naši mediji so zelo selektivni, ne samo do nas, ampak tudi do drugih kolegov poslancev v državnem zboru doma. Pravzaprav v Evropski ljudski stranki, v slovenski delegaciji nas je 5, poleg mene še dr. Milan Zvir, ki je vodja delegacije, kolegica Romana Tomc, Lojze Peterle in Franc Bogovič. Tako, ja. Je pa res, da ko pridejo mediji v Štrasbur, denimo ali pa v Brusel, nekako pohitijo k Tanji Fajon, Igorju Šoltesu, Ivo Tovajlju in nas bolj poredkoma kaj vprašajo. Tako da se potem nekako trudimo preko drugih, bom rekla, medijev, tudi radija, ne samo televizije, pa tudi za okroglimi mizami, da potem povemo to, kaj v Evropi delamo. In potem normalno ljudje vidijo v dnevnem časopisju vsak ponedeljek, pa vsak drug ponedeljek, lestvic najbolj popularnih politikov.
na vrhu, ne mer, vaša kolegica Fajonova, ne, medtem ko vi ostali, ki pa po statističnih podatkih, kar sem šel malo gledat, ne, pa ste med bolj aktivnimi, ne, v Evropskem parlamentu, pa vas ni. Ja, Tanji Fajon je politiko, ne, dodelil nekako mesto najbolj vplivnih politikov, ne. Torej med 40 najbolj vplivnih politikov je torej zaznal tudi Tanjo Fajon. Moram povedati, da se nas pravzaprav vseh 8 slovenskih poslancev trudi dobro delati, seveda vsak po svojih močeh, na resorjih in v odborih, v katerih smo, kajti, bom rekla, tematika Evropskega parlamenta zelo široka, tako da je vsak evropski poslanec v dveh, največ treh odborih in je dela zares, zares veliko, kajti vključeni smo tudi v delegacije, pa veliko potem se trudimo delati tudi doma. Denimo, konec maja, prejšnji teden, sem imela v gosteh Toneta Krkoviča v petek v Kopru in v, potem v soboto v Novi Gorici, pa še kam sem mogla iti, pa še veliko razgovorov sem imela, govorim o vikendih, ko pridemo domov, je potem veliko dela tudi na domačem terenu. Tu bova naredila kratko vejico za 2-3 oglase, ki so pač nujno potrebni, ne, da človek preživi. Rdeč obran, poln okus in dišeč. Zmeraj svež. Slovenski paradižnik Lušt. Z njo lažje tečemo. Skačemo. Letimo. Treniramo. Tekmujemo. Zmagujemo in vas tem razveseljujemo. Moja voda. Brez mehurčkov. Radenska Naturel. Okna Arkont. Želeli jih boste pokazati. Eleganten porcelan Kala in jedilni pribor Mepra zasijaj vaše mize. Lepo in praktično, saj je pokrov lahko tudi podstavek ali pladen. Samo v Mercatorju ob zbranih nalepkah 60% in več prihranka. Mercator, moj najboljši sosed. Gospa Patricija, eno stvari, za katere vem, da ste z vsemi štirimi poleg je tudi, vse kar se tega Evropskega parlamenta tiče, je tale evropska zakonodaja z področja železniškega transporta. Mi Slovenci smo kot nek, ne vem, slepi žep, slepič v tem evropskem omrežju železnic, kot da smo še vedno za časa Franca Jožefa, medtem ko se drugod že vozijo z hitrostjo, ne vem, par 100 km na uro. Ja, imate v mislih četrti železniški paket, ki smo ga sprejeli na mini plenarnem, na aprilskem mini plenarnem zasedanju v Bruslju. Marsikdo doma misli, da ta četrti železniški paket pomeni, da nam bo Bruselj doma zgradil nove tire. Kar se ne bo zgodilo, ne? Ne, se ne bo zgodilo in nam nabavil nove lokomotive in vagone. Nič od tega seveda ne bo, ne. Tudi Bruselj nam ne bo sam po sebi zgradil drugega tira, Divača Koper. Prinaša pa ta četrti železniški paket kar nekaj odprave birokratizma, poenotenje zakonodaje v državah članicah na tem področju, kajti znotraj držav članic imamo v skupnem številu kar 11.000 različnih predpisov, ki potem včasih naletijo na različnosti, tako da se sedaj to poskuša v enem delu poenotiti in tudi odpreti domači trg za, tudi za druge deležnike. Poleg tega bi še omenila tole Evropsko železniško agencijo, ki bo sedaj imela več pristojnosti na tem delu, da bo denimo varnost nas pričevala, podeljevala takrat, ko se seveda gre za čezmejno oziroma
mednarodna dovoljenja. Pred dnevi sem namreč po radiju poslušal zanimivo reportažo o tem, kako namer sosedje Avstrijci, pa Nizozemci, Danci, Nemci razmišljajo o uvedbi povsem novega tipa potniških vlakov, kjer bi bilo tudi prostora za kolesa, torej ta mobilnost, ki je Evropa tako potencira, ne, pri nas še vedno caplja na mesto. Ja, res je, pri nas torej sicer lahko s kolesom greš, ja, ne, v vagon, vendar je to po eni strani tudi zelo neprikladno, kajti vagoni niso prirejeni za, torej za kolesa, ne, tako da jih pravzaprav držiš tamle ob sebi, ne, ko stopiš v vagon. Ja, ta naša železniška infrastruktura je zelo zastarela. Tudi ta drugi železniški tir, vkolikor bo prišlo do njega, seveda bo v enem delu pripomogel predvsem temu, da bo iz Luke Koper pretočnost boljša, tudi večja, kar bo tudi pomenilo gospodarsko za Luko Koper več denarja, a ne? Vendar s tem seveda celotnega problema ne bomo rešili. A bo to, kaj je Evropska blagajna prispevala zraven k temu projektu, če bo, kaj pravi, šamanka? Ja, v prvem razpisu, a ne, kot veste, je Slovenija, če rečem po domače, pogorela, do teh sredstev nismo prišli za voljo tega, ker nismo, a ne, zadostili vsem razpisnim pogojem, ki so bili potrebni. To se pravi, nismo zagotovili javno-zasebnega partnerstva, torej s tem bi zaprli to finančno strukturo, ki jo je Bruselj zahteval in seveda takrat, če ni bilo izdanega gradnega dovoljenja. V marcu je do gradbenega dovoljenja prišlo, trajalo bo v veljavi, bo to gradbeno dovoljenje 3 leta. Seveda še zmeraj nimamo javno-zasebnega partnerja. Če se pa bojijo zasebnega kapitala kot hudič križa. Ja, pa to se bo počasi potrebno otresta, ne, kajti več ali manj ni razpisa, ki ne bi zahteval tega javnega zasebnega partnerstva. Tako da to, bom rekla, zaklepanja znotraj nekih navidez varnih vrat, ne, potem ne pripelje do realizacije. Nekje je tudi bilo govora o projektu, ki bi morda, jaz ne vem, premalo poznam to materijo, pa vendar železniška povezava Koper-Trst. A bi to Trstu bolj koristilo kot Kopru? Ja, tukaj verjetno bi morali narediti nekaj analize. Jaz teh podatkov točno ne poznam. Vsekakor, ne, vsaka taka povezava prinaša na obe strani. Ja, potem bi kratko potegnili slovenske železnice, ne, ker bi se potem odločili verjetno za tisto varianto prevoza, ki bi tudi verjetno cenejši kot pa pri nas, verjetno, ne vem. To govorim za na pamet. Ja, mogoče, ne. Vse stvar seveda tudi, kako bi zadevo nastavili in potem v nadaljevanju tudi izposlovali in uredili. Lani ste se tudi kar precej angažirali kot evropska poslanka pri migrantski krizi. Obiskali ste, bil sem celo poleg, sprejemni center v Šentilju. Je pa ena stvari, s katero se zdaj obavljate v Evropskem parlamentu, namreč, kar je lahko tudi povezano konec koncev z migrantsko krizo, vsako leto menda neznano kam ponikne koliko, 200 tisoč otrok? Ja, 250 tisoč otrok. To ne moram verjeti, take številke, ja. A se niso zmotili, 250 tisoč otrok ponikne nekam neznano? Ja, jaz sem sama tudi med soavtorji pisne izjave Amber Alert Europa, to je organizacija za pogrešane in izginule otroke, seveda skupaj z policijsko mrežo in po teh podatkih vsako leto v Evropski uniji izgine 250 tisoč otrok, torej otroci, ki prestopijo mejo, nekako potem so pogrešani in jih ne najdejo. Je pa zaskrbljujoče to, ker pogrešan otrok je potem v nadaljevanju izkoriščen, seveda naprimer za spolno suženstvo, tudi za odzem organov ali pa za kakšne druge seveda nečednostne zadeve. Torej za trgovino z ljudmi preprosto. Tako, ja, pa tudi v veliko primerih, če se otroka ne najde v prvih 2-3 dneh, potem je ta otrok najden kot mrtev. Po nekaterih podatkih Interpola oziroma Europola naj bi ta trgovina z ljudmi, ne, na letni ravni globalno pomenila 4,5 do 5 milijard dolarjev.
Ja, tako je. To je fascinantno. Še, ja. Številka se pravi, da je tu že prava mafijska organizacija poleg pri tej trgovini. Na majskem plenarnem zasedanju v Štrasburu smo obravnavali tudi to tematiko, to se pravi organiziran kriminal z trgovino z ljudmi in te številke, ki prinašajo z to vrstno dejavnostjo v ozadju, so še veliko, veliko večje. Tukaj gre seveda za to, da se izkorišča torej ljudi za tudi nekakšne temle, pravzaprav zasuženstvo, za seveda spolne usluge, za potem tudi prisilne poroke, za beračenje, kar opažamo tudi po slovenskih mestih, po slovenskih ulicah. Tukaj smo seveda pozvali vse države članice tudi, da tesneje sodelujejo z Europolom. Če pa se navežem še na prejšnjo organizacijo Ambard Alert Europe, moram povedati, da Slovenija še ni pristopila k tej organizaciji. Kaj pa čakamo? Pravzaprav ni ovir za pristop, ne? Samo dobra volja mora biti seveda in navezati kontakte za Ambar Alert Europe. Ja sama bom v naslednjem tednu tudi resorno ministrstvo, to je Ministrstvo za notranje zadeve, pozvala naj pristopi k te organizaciji. Sicer nekatere države članice imajo ta pristop urejen tudi preko nekaterih nevladnih organizacij, ampak bo potem resorno ministrstvo naše, torej Ministrstvo za notranje zadeve, odločilo, ali bo ono tisto, ki bo pristopilo, ali bi se to bolj pritikalo kateri drugi nevladni organizaciji. Ker s tem problemom se tudi v Sloveniji ubadamo, kar precej otrok ponikne neznano kam. Ja. Ta problem je prisoten v vsaki državi članici, z migrantskimi tokovi je ta problem seveda še toliko večji, vendar si ne smemo zatiskati oči, da ni že obstajal že prej. Pravzaprav je to problem človeštva že odkar smo nastali. Zdi se mi, da to je morda povsem subjektivno razmišljanje, z vstopom Bolgarije, Romunije v Evropsko unijo, da se je ta trgovina z ljudmi toliko bolj potencirala. Tega podatka nimam in težko ocenjujem. Jaz bi na njega gledala generalno. Vsaka država članica pa je tista, ki ve oziroma bi morala vedeti, kako je ta problem pri njej razsežen. Še ena stvar, je, s katero se vidim intenzivno ukvarjate, to je področje turizma. Ne? Ste tudi v tej skupini. Slovenija ima kar precej potencijala, ki ga pa po mojem ne ve izrabiti, ker če lahko ti nekemu turistu v globalnem svetu ponudiš, da lahko v uri in pol pride z morja, ne vem, na planine se smučati ali pa ne vem, k nam v Prekmurje, v termalna kopališča, pa še kaj druga zraven ponudiš, da je to destinacija, ki bi jo nekdo za med kupil, ne? Ja, Slovenija na tem področju, moram povedati, da se nekoliko popravlja. Ne na zadnje, kar 12% bruto domačega proizvoda je tudi v Sloveniji za voljo turizma, kar veliko delovnih mest je odprtih. V poletnem seveda in zimskem tem sezonskem času dobijo priložnost tudi študentje. Evropsko leto turizma bo leta 2018 in takrat bo v Evropi tudi več sredstev namenjenih turizmu. Denimo, poznamo pri nas evropsko mesto, takrat je ta sredstva, kar veliko sredstev dobilo mesto Maribor. Če jih je znalo pravilno implementirati, prepuščamo ceno vsakemu posebej. Se pa na področju turizma seveda da še veliko, veliko več narediti. Če omenim samo tako imenovani kulturni turizem, s katerim lahko tudi v Slovenijo privabimo marsikoga, potem veliko se ukvarjamo tudi z kulturno dediščino, katero pravzaprav v razpravah med kolegi poslanci v Evropskem parlamentu naletimo na veliko pozivov, da bi morale države članice resneje pristopiti k kulturni dediščini in tudi sama Slovenija tukaj v enem delu pravzaprav še pa smo bili tudi v preteklosti pri nas doma veliko krat priča, ko so se za voljo gradbenih del uničevali, bom rekla, se je uničevala ta naša zapuščina in kulturna dediščina.
Vsak od nas najbolje pozna, kje tiči ta kulturna dediščina naših krajev, naših kotičkov, tako da tukaj imajo veliko, bom rekla, pristojnosti tudi lokalni svetniki, da opozarjajo na to v svojih občinah, seveda potem v nadaljevanju tudi na državni ravni. Tukaj bi mogoče veljalo omeniti tudi druge vrste oblika turizma, denimo program Kalipso, ki je namenjen ranljivejšim skupinam, starejšim, invalidom, družinam z manjšimi dohodki, tako da se potem ta turizem izvaja v izven sezonskem času in v nastanitvenih centrih, ki so ugodnejši. Tako da pravzaprav, če se te turistične organizacije seveda tudi smernice države, če se, bom rekla, implementirajo skozi prakso, potem vidimo, da se lahko tudi na področju turizma da narediti še veliko več. En primer sem v živo doživel, po domače povedano, namreč Portugalska, področje Algarva, čez zimo, ne, ko ni turistične sezone, hotele nam polnijo z bivajočimi v angleških domovih za ostarele. Jih pripeljajo sem na Portugalsko. V tem času oni obnovijo tiste domove, jih pripravijo in potem po koncu zime pridejo tile prebivalci teh domov nazaj v svoje domove. Na ta način konec koncev so si Portugalci pomogli, kar se tiče praznosti, zmogljivosti, po drugi strani pa so Angleži v miru lahko popravili tiste domove. Ja, zdaj tukaj doma vidimo, da je vedno več tudi teh prevzemov, ne, iz strani privatnikov, a ne, tako da se tudi pri nas nekatere stvari, kot sem že povedala, izboljšujejo, a ne, ne nazadnje, kot vidimo, je država slab gospodar in zakaj ne dati potem določenih zadev v roke tistim, ki to znajo peljati in ki ustvarijo dodano vrednost. Vse to, kar je država slab gospodar, žal iz dneva v dan se nam dokazuje na različnih področjih, ampak če imaš v rokah monopol, iz katerega lahko še zadnje cente potegneš ven za svoje preživetje, potem svega ne spustiš iz rok. Ja, interesi v ozadju so žal velikokrat takšni ali pa v, kot se ugotavlja v večjem delu. Seveda tukaj gre tudi kritika seveda represivnih organov, ki bi morali to odkrivati. Tudi vidimo, katere strukture se oklepajo še zmeraj tega, da bi država imela torej večinski delež v podjetjih. Primer vašega Hita tam v Gorici, ne? Bil je krava molznica, ne? In normalno se ga ni spustili z rok. Ja, pa sej ni edinja. Ne? Je pa res, da je Hit mogoče tudi zaradi drugih globalizacijskih, ne, dejavnikov iz leta v leto začel šepati, tako da so se tudi gostje povsem v strukturi spremenili v domačem Hitu. Prej smo imeli veliko Italijanov in Avstrijcev, sedaj so to gostje pretežno iz Rusije in Kitajske. Zanimivo, ne? Kaj pomeni v globalnem smislu ti trendi na področju turizma. Povejte mi, gospa Patricija, če ste se kaj pogovarjali, pa ste se normalno dosti pogovarjali s svojimi kolegi, več kot 700 jih je v Evropskem parlamentu, ne? V kolikšni meri poznajo to našo Slovenijo? Ja, tako bom povedala, že iz vidika zastopanosti poslancev v Evropskem parlamentu, to se pravi vseh skupaj, nas je 751, kot vemo, Slovencev je 8, samo primeroma, če povem, Nemcev je 94, ne. Italijanov mislim, da je nekaj čez 60, ne, tako da že to pove, kolikokrat se lahko sliši slovenska beseda v Evropskem parlamentu ali pa jezik katere druge države članice. Ja, mi se trudimo seveda predstaviti to našo Slovenijo, seveda opozarjamo tudi na naše zagate, na zadeve, ki se dogajajo v Sloveniji, kajti brez tega je nemogoče, bom rekla, na kakšen drugi način seveda o tem obvestiti neko širšo javnost. Ne, ne samo naše kolege poslance, ne, ampak za voljo tega, ker so seje Evropskega parlamenta, seveda snemanje in javne predvajanje, lahko to v bistvu prisluhne
vsak evropski državljan. Ne? Čeprav takrat, tistem času, ko bomo mi 25. junija slavili 25. rojstni dan, ne bo plenarnega zasedanja, ne v Štrasburu, pa ne v Bruslu, na kak način se bo Evropski parlament spomnil slovenskega rojstnega dne? Ja, se običajno mislim, da predsednik Evropskega parlamenta potem nekako, ko se datum približa tej datumu, ko katera od držav članic praznuje, pa mislim, da bomo imeli mini plenarno zasedanje v Bruslju ravno pred tem našim 25.6. ob dnevu državnosti, tako da zagotovo nas bodo omenili tudi znotraj slovenske delegacije Evropske ljudske stranke se pogovarjamo, da bi preko organizacije Pan Evropa kolegom poslancev v Štrasburu, ali bo to v juniju ali v juliju, še ne vemo, ker nam morajo še datum določiti, ne, predstavili tudi to, ta naš srebrni jubilej. Mi boste ponudili kaj, kako slovensko dobroto v kozarcu ali na krožniku? Ja, verjetno bo veliko teh oblik, ne. Zagotovo v enem delu se bodo predstavila tudi slovenska vina, denimo, a ne. Bomo pa tudi skozi nekako predstavitev na okrogli mizi spregovorili torej o našem prazniku, kako je prišlo do osamosvojitve in kaj nam to pomeni. Seveda bomo pa opozorili tudi na zagate, v katerih se je znašla Slovenija. Patricija Šulin, vse dobro, hvala lepa za povedano. Hvala tudi vam za povabilo. Vidimo se čez teden, srečno. Z njo lažje tečemo. Skačemo. Letimo. Treniramo. Tekmujemo. Zmagujemo in vas tem razveseljujemo. Moja voda. Brez mehurčkov. Radenska Naturel. Eleganten porcelan Kala in jedilni pribor Mepra zasijaj vaše mize. Lepo in praktično, saj je pokrov lahko tudi podstavek ali pladen. Samo v Mercatorju ob zbranih nalepkah 60% in več prihranka. Mercator, moj najboljši sosed. Želeli jih boste pokazati. Rdeč obran, poln okus in dišeč, zmeraj svež. Slovenski paradižnik, lušt.